Zakaj je to sintetiko, sintetična torej prehranska dopolnila? Ja, ne, kaj ni tukaj v redu, kaj tukaj ne štima? V bistvu sintetika sploh ne štima. Sploh ne štima. Sploh ne štima, okay. Ne. Problem je v tem, da je v bistvu večina teh prehranskih dopolnil, mreka kar vsa, izhajajo iz neke naravnega vira. Narava ima svojo moč, ampak potem nekje v preteklosti se je ta ozdravila učinkovina sintetizirala. Farmacija je to sintetizirala, cenejšo varianto in ta cenejša varianta se zdaj masovno uporablja, ne, ker v končni fazi je sama proizvodnja je cenejša, tudi do končnega potrošnika je cenejši produkt. Ne. Ampak, če pogledamo to sintetično učinkovino, kaj vse dela v telesu, mogoče tisti trenutek nam da neko spodbudo, nas spodbudi, da tisti instant rešitev, ampak na dolgi rok to ni rešitev. Ne. Ker poleg tega, da obremenimo telo z vso to sintetiko, ki je, v bistvu to gre za neko nenaravno sestavino, ne, obremenimo in jetra, in ledvičke, in praktično cel prebavni sistem, ne, je tle težava. Taka zelo velika. Okay. To je bila, to je v bistvu taka prva predpostavka. Zdaj si lahko tudi pogledamo, režija bo torej pripravila torej ene, par dejstev. Ne? Torej zdaj si lahko tudi pogledamo, kdaj je prehranska dopolnila torej samo praznijo našo denarnico, torej sintetiko smo omenili, kadar mislimo, da bomo izključno z jemanjem dopolnil rešili svoje težave, torej da ne spremenimo življenjskega sloga. Jelena, kaj praviš ti na tole? Ja, takole, bi sam ali še nekaj... Ali je to fajn? Ja, ja, res je. Dejansko bi sam... Nekaj pa skul, ne? Ja, to je. Smo navajeni nekako delovati na tak način, kjer so nas naučili, da pa če imaš neko težavo, potem je poiščeš rešitev od zunaj, spiješ ali vzameš kakšno čarobno pilulo in potem misliš, stvari so rešene, ampak nažalost ne funkcionira na tak način. Bi dodala sam še nekaj okrog te sintetike in sintetičnih tudi prehranskih dopolnil. Ravno tukaj je res ta težava, da v bistvu naše telo ne prepozna tistih sintetičnih prehranskih dopolnil kot nekaj, kar je naravni del tudi, ki bo postalo del našega telesa. Ne, in potem niti to doziranje ni pravilno. Se pravi, če bi bilo neko naravno prehransko dopolnilo, bi v bistvu telo vzelo to, koliko rabi. Ko pa govorimo o sintetičnim prehranskih, če so sintetična prehranska dopolnila, takrat v bistvu so vedno neki presežki in tisti presežki so tudi problematični, zaradi tega, ker so vedno neki stranski učinki, poleg tega imajo veliko polnil, magnezijev, stearat, smukec in tako dalje. To so snovi, ki lahko tudi povzročajo alergične reakcije pri marsikomu. In potem tudi se zna zgodi, da se telo čez nekaj časa navadi tudi na jemanje teh prehranskih dopolnil in potem se na nek način poleni oziroma, če bi sicer v drugem primeru proizvajalo svoje lastne spodbudo recimo kakšnih rastlin, svoje lastne nutriente, v tem primeru se to ne zgodi oziroma dejansko se zanaša na to, da bo nekaj prihajalo od zunaj. Tako da načeloma je to res ena slaba varianta. In torej pri naravnih ne pride do teh stvari. Tako je. Pri naravnih prehranskih dopolnilih v bistvu posebej, ko govorimo o res naravnih, ne tisti, ki so na naravni osnovi, ampak naravnih, tukaj res govorimo o koncentriranih živilih, ki nastanejo ali procesom kakšne fermentacije, se koncentrirajo ali karkoli tazga. V bistvu tukaj imamo cel tak en spekter, celoten paket in potem telo to doživlja kot hrano in nikoli v tem primeru ne more priti do preseganja teh vrednosti. Nikoli ne more biti prenasičenost telesa z določenimi snovmi, hranilnimi snovmi, ker dejansko se to prepozna na drugi ravni. In pač tudi je tu druga esenca, mogoče kakšna vibracijska, usklajevanje z lastnim telesom. Imamo pa še drugo varianto, to je, so prehranska dopolnila, ki so na naravni osnovi. To pomeni, da so iz naravnega vira, a je to iz nekega sadja, zelenjave, zelišč, ampak se delajo iz vlečki. Nekih nutrientov in tako dalje. To je vsekakor boljša varianta kot kakšna sintetična zadeva, ampak vsen ni to živilo, ki je polno vredno. Vse, kar je izvleček, vse naše telo to malo drugače obravnava, kot da bi bila ena sinergija vseh teh hranilnih in zdravilnih snovi, ki jih najdemo v rastlinah.